Pozdravljeni, ime mi je Uroš, star sem 26 let in sem študent doba fakultete. Za študij na dobi sem se odločil predvsem zato, ker ponuja možnost študija na daljavo. Naj omenim, da ravno kar zaključujem Erasmus prakso v Nemčiji, prav študij na daljavo pa mi omogoča, da usporedno opravljam tudi vse študijske obveznosti. Navdušen sem tudi nad načinom študija, ki ga izvaja doba. Všeč mi je to, da študij temelji na praktičnem sprotnem delu, na sodelovanju. Vse to pa so stvari, ki bodo v prehodu iz študija na delo prišle zelo prav. Skratka, dobo bi svetoval vsem, ki si iz takšnih ali drugačnih razlogov ne želijo opravljati klasičnega načina študija, si pa želijo znanja, veščin in naziva, ki jih bojo potrebovali pri nadaljnjem iskanju zaposlitve.